Dobro jutro. Upam, da vas je čim več z mano. Če me slučajno še kdo ne pozna, sem Hana iz Lidlove Vitalnice. In danes mineva točno en teden, odkar prvič skupaj telovadimo. Tisti, ki ste od začetka z mano, že veste, vsakič pozabim brisačo. Danes jo imam in isto svetujem tudi vam. Danes delamo vaje za gibljivost in sicer bom šla tako zelo lepo počasi od začetka, mehko, nežno, postopno, en tak povezan tok sem sestavila. Lahko ste v pijami, lahko ste v trenirki, lahko ste športno oblečeni. Ni pomembno, koliko ste stari, vse veste, starost je samo številka. Lahko sabo povabite tudi svoje otroke. To bi bilo sploh zanimivo, predvsem zaradi tega, ker boste videli, koliko so otroci bistveno bolj gibljivi od nas. Kaj še? Preden začnemo, če se še niste prijavili, se prijavite na Lidlov YouTube kanal. Lahko nas spremljate tudi na Instagramu in celo Vitalnica ima svoj Instagram profil. Lidlova Vitalnica, ful izvirno, a ne? Mi smo pa še vedno ekipa Tokrat zmoremo oziroma Tokrat zmoremo doma. To je to. Koliko vam dam še? 5 sekund. Tečte po brisačo, zdaj jo še ne rabite, ampak potem jo boste. Pa eno blazino še rabite. To je pa to. Začeli bomo tako, kot vedno, čisto tako kratko, luškano, klasično ogrevanje, da mečkim dvignemo telesno temperaturo, da se prekrvavitev v telesu poveča. Potem se pa lotimo kar vaj za gibljivost. Pa moram pa sem še to povedati. Bila sem zelo v precepu, ali bi sploh pokazal, da ne, ker bom večino časa ležala tle na hrbtu. Ampak sem potem dala na tehnico, ali z vami delim vaje pa svoje znanje, ali pa je meni malo neroden, pa sem se odločila za vas, tako da, dajte se delovati naprav. Nač, kar ogrevanje. Pejte malo pomahati še prej, da si jaz tale tajmerček naštimam. Se pravi, evo, kaj začnemo. Dlani na rame, pa krožimo. To znate že zdaj, ne? Ali pa vse neke podobne različice. Lahko še zraven korakate. To na vse zgodi, multitasking, ne? In čez nekaj sekund, ko bo ura zapipkala, zapipala, kar boli pač vrti dala svoj zvokico od sebe, bomo to isto vajo mečkem zakomplicirali in sicer bomo krožili nazaj izmenično. Lahko si predstavljate, ko da plavate hrbtno, pa poskuste s komolcem porisati čim večji krog. Lušta, ne? Kar zraven še malo bolko dodajte. Ker potem naslednja vaja se tako lahko prestavi malo niže dol. Ok, stopimo širše. Krožimo z boki. To tudi če znate. A kaj škripa? Ne. Še obrnemo. Zdaj, kar delajte normalno naprej, potem vam bom kar že naprej povedala, boste pa stali na eni nogi, druga noga bo v zraku pokrčena in bomo krožili navznoter. Spravi, spostaviš ravnotežni položaj, krožiš s kolenom navznoter. Pa dajte tudi roke širše, če imate težave z ravnotežjem. Pa če imate slučajno debelejšo blazino, krožimo navzven. To se ni nanašalo na blazino. Če imate debelejšo blazino, mogoče bolj da stopite z nje, ker boste imeli manj težav z ravnotežjem. Še par krogcev, pa gremo na drugo nogo. Krožimo navznot. Potem nas čakate še dve dinamični. Še malo dvignemo srčni utrip. Potem pa kar akcija, gibljivost, čisto zares. Zdaj nas čakajo po pisku, bočni poskoki,
Taki čismečki. Če ne skačete radi, lahko samo prestopate take majhne, hitre korake. Malo pretresamo te naše zadnjice. In potem se lahko zraven še vrtite, da vam je manj dolg čas. Če date roke še bolj ostro, pa veste, zakaj sem to vajo imenovala robotek. Evo, ker zdaj je ura zapiska, vrtimo požirk pode in potem gremo za res. Še 3 sekunde. Če še niste na tleh, dajte še enkrat ostati. Pa čist počasi, vajte z glavo navzdol, rame skrite navznotr in vretencem za vretencem potujte proti tlom. Pa preverite, do kam pridete. A se z lahkoto dotaknete tal, se z dlanmi dotaknete tal. Noč hudega tudi, če pridete sam do kolen. Kolikor vam gibljivost, zdaj le še tako v teh jutranjih urah dopušča. A ste naredili test? No, dajte si zapamati, kje ste jasne. Kolena ste, bližno od prstov. A ste kot iz gubice in brez težav pridete z dlanmi na tla. No, zdaj pa lahko gremo na tla. Tako, začeli bomo čisto mehko. Uležeš se, dvigneš eno nogo, stisneš trebušne, dvigneš drugo nogo. In dlani položiš na koleno, se pravi, za dolžino roke so kolena oddaljena od nas. In zdaj bomo najprej risali kroge navznotr. Se pravi, kolena povlečeš k sebi, odpreš narazen in vrneš v izhodišče. K sebi, odpreš v izhodišče. Lepo, počasi, povezamo, tako da razmigamo vse strukture okrog kolkov. Vas ni treba nad skrbeti, kaj se dogaja točno z nogami, ker vaš čas dlani vodijo. Naredimo še 3-4 kroge. In potem obrnemo smer. Se pravi, zdaj smo začeli najprej k sebi narazen pa stran. Zdaj gremo pa najprej na stran, gremo narazen, k sebi, stran, narazen, sebi, stran. Vi kar nadaljujte, samo bom še takole obrnila, da boste videli iz vseh smeri. Ok, naredimo še 3-4 kroge. Trebušne vešče zraven, blago stisnjene, napete. Ok, super.
prste, objamete kolena in čist nežno počasi se pogungaš levo in desno. Meni v fitnessu, ki delam s strankami to vajo, se mi rado zgodi, da kdo tako pade na stran. Ni nič narobe, ali bom zaupala in trik. Komolc se potisne v mečken bolj ven in se ujamete na komolc. Ok? To gre, ne? To je brez težav. In zdaj damo spet dlani na kolena. Naredimo še nekaj kroženj. K sebi in stran od sebe z obema kolenama naenkrat. Nariše pol krog nazaj, okrčiš na drugo stran in pelješ nogo visoko gor v drugi roki. Znači, hudka, če gre na začetku samo to, naredite toliko, kolikor vam gibljivo stavljeno nekaj dopušča. Potem pa postopno vsako ponovitev malenkost više gor. Ta luškana še posebej, če delate na parketu, pa imate nogavičke gor, zaradi tega, ker če vidite, ko zelo lepo drsi vaš čas. Ni pa tudi nič narobe, če ste na tepihu. Tudi tam se da zelo, zelo lepo. Evo, super. Še enkrat vsako stran. A vam bi všeč tale prvi del? Luškana, ne? Zdaj pa, rabite brisačo. Ker vem, da ste zelo različno telesno pripravljeni, sem zbrala take vaje, da po moje boste res lahko večino časa vsi naredili. Gremo pa zdaj tako. Se pravi, uležite se lepo na hrbet. Leva noga bo ostala pokrčena. Desno pokrčiš, brisačo, namestiš čez stopalo, vdihneš in z izdihom počasi stegneš nogo v zrak. Izdih in stegneš, zadržiš. Počasi, z občutkom, ko boste začutili, da zadnja stegenska mišica začne počasi popuščati, lahko naredite tako, da najprej stegnete nogo in rahlo povečete še k sebi, pa pokrčite. Stegneš k sebi, pokrčiš. Tako v bistvu, kot vem, tako mehan, ne ravno krogec, da bolj ležim so brisali. Vsakič noga malenko spopusti in jo lažje pripeljete k sebi. Nač hudega, če ste tu, čist nač hudega. Lahko si vzamete še daljšo brisačo, pa vam bo še lažje. A pa ste razliko, že gre mečkem boljš, ne? Še dvakrat na to nogo. Ok, potem pa
sebi, umirjeno. Še trikrat recimo. Te vaje vedno delate v majškem občutku, ni treba javno šteti zraven. Zdaj pa pride enaka različica, ampak v majškem bolj zabavna. Jaz si pravim napenjanje loka, pokrčiš nogo, dvigneš drugo v zrak, postegneš, rahlo v stran, bolj obrano, tako se boljš vidi. Prej, stegneš rahlo v stran, pokrčiš, gre desna noter in desno stegneš, pokrčiš, zamenjaš, stegneš. A zdaj veste, zakaj je lok, ne? To je tako, kot bi puščico napenjala. In lepo. Da ste roke širše, vam bo še malenkost bolj prijetno, zaradi tega, ker boste imeli manj težav zmenjavo stopal znotraj brisače. To je zdaj že boljše, ne? Dajmo še enkrat vsako nogo. Zdaj damo pa obe. In počasi stegneš. Pokrčiš, stegneš, pokrčiš, izdih za trenutek zadržiš, pokrčiš, izdih, pokrčiš, stegneš, pokrčiš. Ko vam gre? A ste v redu? Lahko damo brisačo stran. Ne jo vršč ven iz kadra, ker jo bomo še mečke rabi. Kasnej. In zdaj se bližajo tiste vaje, ki sem bila jaz v precepu. A vam jih naj pokažem, ali ne? Dajte še enkrat otroke zdaj vzeti sabo. Zagotovo. Pravi, zdaj se vrnemo na hrbet. Eno nogo pokrčiš, drugo nogo pokrčiš. In se primeš na dlešnje. Lahko za začetek zvignete glavo gor. Lahko jo odložite na tla, boste imeli manj težav z vratnim predelom. In zdaj počasi. Stegneš eno nogo. Pokrčiš. Stegneš. Pokrčiš. Če vam je to pretežko, nič hudega, vrnite se nazaj in še enkrat ponovite z brisačko, tako kot smo prej povedal. Rabite malo več izziva, se pa kar primite za dvežne. Bom še tako le pokazala. Pravi, kolena rahlo razmaknem, stegnem. Če vam gre to brez težav, se primite za prste, pa nadaljujte. Vse je lepo počasi, umirjeno. Fino. In zdaj naredimo isto vajo, še tako, da sočasno iztegnemo obe nogi. Takole, zaradi za prste se primeš. Jaz se kar s temi prsti pod roke priprimem pod prste na noge in potem sočasno stegneš in pokrčiš. Počasi stegneš, pokrčiš. Še enkrat, če vam je pretežko, brisačko, pa si pomagajte z brisačko. Drugače pa čist možno, da imate prekratke roke ali pa predolge noge, ali ne? Malo se hecam. Stegneš. Super. Dajmo še dvakrat. Fino. Se počasi zravnamo. Pa kar nadaljujemo. Zdaj si bom čisto malo postavila.
v obraz, ne, da ne ležim skozi kot knedelček na hrbtu. V glavnem, zdaj se usedete. Če ima kdo mečkino slabše gibljive zadnje stegenske mišice, si lahko tudi brisačo, lahko si jo tako razložite. Nisem šla ravno po obovih, pa si jo lahko odložite tako pod zadnico. Ali pa če si zvijete blazino, pa si jo date spodaj. Rahlo pokrčite kolena, se primete nad gležnji in zdaj bomo izmenično stegovali nogo naprej. Fino je, da imate pete na parketu oziroma če ste na tapisonu, zaradi tega, da počasi noga drsi naprej, pa pokrčite, pa druga drsi, pa jo pokrčite. Stegneš, pokrčiš, stegneš, pokrčiš. Poskusite, kljub temu, da ste v rahlem predklonu, čim bolj obdržati te naravne krivine hrbtenice, glavo lahko v podaljšku trupa, ne bi tako grlico prav, kakor se le da. Potrudite se po najboljših močeh, pa je. Tako. Zdaj enako vajo ponovimo še tako, da bomo sočasno iztegovali noge. Pravim, primeš na gležnji, počasi iztegneš. Stegneš, da trenutek zadržiš. Še enkrat, če vam je ta pretežka, je bolj, da nimam brisača, ne imam potem preveč dela z njo. Pa stegneš. Ta je malinko slažja različica. Lepo počasi. Če ste bolj gibljivi, se primite pa za prste. Še dvakrat, mogoče trikrat. Tako, super, in zdaj zadržiš, držiš, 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 poskušaš čim bolj umirjeno dihati. Tako, zdaj pa vstanemo končno, naredimo še eno pa pol vajo, rečemo temu. Še vedno smo v sklopu spodnega dela, drugič bomo zgoren del posebej naredili. Greste pa čist rahlo v počep in se primete za goleni, lahko še nižje dol za gležne. In potem izmenično počasi iztegujete nogo. Desno, levo. Desno, levo. Čutite, kako se boki lepo premikajo sem in tja. Še enkrat, če ste slabši gibljivi, stopite na brisačo, recimo. In potem izmenično iztegujte. Čakaj, bom še bolje pokazala, da se vidijo boki potem. Naredimo še 2-3 in potem ostanemo v poziciji, kot v enem takom delnem očepu, recimo temu. Sočasno iztegnemo obe noge. Stegneš, pokrčiš. Stegneš, pokrčiš. Tako. Vsakič poskusiš milimetrček več. Pa smo. Zdaj pa tako. Če imate čas, si zdaj ta posnetek vrnete nazaj na začetek. Tisto moje spred začetno govorenje lahko spustite. Se vrnete na začetek vaj in še enkrat ponovite. Tisti, ki ste pa ocenili, da imate tole zadoms na vrh glave dovolj. Naredimo pa sam še enkrat tisti mali test odprej. Glava počasi dol, rame navzdol. Lepo vretence za vretencem počasi, se spustiš v predklon. Pustiš, da te teža rok povleče navzdol. In potem preveriš, kje si zdaj. Če vam je dobro lahko, lahko tudi stopite.
šlo? Dajte spodi pod komentarje napisati, a vam je bilo všeč, še ponovimo kaj podobnega, kaj še, da ne bom pozabila. Jutri se spet vidimo, isto, 8.15, delamo pa, kaj sem že zbrala, najbolj zaželen trening, vaje za zadnico. Ne se bat, zraven vam bom dala še malo trebušnih pa malo nog, tako da vse dobite v eno tako omenkano paketko. Če slučajno kdo od vaših znancev nima Facebooka, mi potem vse te videe naložimo na YouTube, tako da jih lahko tudi iz YouTube-a Lidla Slovenije, poiščete pod Lidlovo vitalnico in jih potem šerate naprej. Tako da nič, to je bilo to za dan z moje strani, ne pozabiti, tokrat zmoramo doma, pa se potem jutri zjutraj in vse zgodaj spet vidimo. Čau, čau!